jutra ob kavi so še lepše ob kitari. Radio Maribor. Takole, iztočnica, pa ne samo ena, ampak kar nekaj jih je za današnje jutro ob kavi. Z nami pa čudovita gosta, kar dva smo. Alenka Godec, dobro jutro. Dobro jutro. Nisi sama? Ne, nisem sama. Z mano je Miran Juvan, moj prijatelj, pianist, res dolgoletni, lahko rečem, najljubši sodelavec. Miran, dobro jutro. Dobro jutro. Tudi pripeljal me danes. Sta se pripeljala, ne, v Maribor. Ja, ja. Pot je bila? Sem mislila, da bo bolj prazna cesta, ampak je bilo kar veliko tovornjakov, drugače pa vse potekalo zelo lepo. Alenka, rekli sva, da sva enkrat že stali na odru skupaj, ne? Tako da nam... Rekla si, prosim, ne me vikat, ne? Ne, to so se zmenili že od začetka. Tudi se mi zdi, za tako sproščeno jutro je pa tudi prav, da se tikamo, bolj domače zveni. Rekla sta, da bila pot brez težav. V zadnjem času si malce manj na poti. Ja, to pa res žal. Bi si želela, da tudi teh napornih poti včas, zato ker vemo, kakšen je potem cilj, da stojiš na odru in prepevaš. Upajmo, da se bližajo, kar se tega tiče, lepši časi. No, če bi malce potegnila črto še pod lansko leto, kakšno je bilo kljub temu zate z ustvarjalnega vidika, bom rekla tako. Ja, z ustvarjalnega vidika je bilo bolj neustvarjalno. Čeprav sam pri sebi vedno nekaj tuhtaš, tudi nekaj nastopaj je bilo, tudi zmeranom sva stala nekajkrat na odru skupaj. Dinamitke ustvarjamo še naprej, to smo tri dekleta, isti letnik iz muzikala Mama Mije, pa odpoznamo se pa že od takrat, ko se poznamo tudi zmeranom. To je pa zdaj že krepko preko 30 let. Tako da nič kaj posebnega se ni dogajalo, no, tako da predvsem si želim, da bi bilo to leto seveda drugačno, boljše, ker imamo še energije, imamo še navdiha, kljub letom, ki so jih danes spet preštevala zmerano, ne, bi rada še veliko krat stala na odru. Ampak vseeno, malce pauze pri glasbeniku, vseeno prija? O ja, malo pa še, sam ta pauza je čist predolga. Čist predolga, ne, ampak z ustvarjalnega vidika? Ja, se porajajo potem tudi kakšne druge ideje, tudi morda imaš več časa, da se malo umiriš in si zamisliš, kaj bi še rad naredil v tem življenju. Jaz bi seveda rada še prepevala in ustvarila, tudi še kakšno ploščo. Tudi še kakšno ploščo, ampak vseeno, migala si vseeno na polno. Mama, ja, migali smo itak, ne, če imaš dva kuška, tako pa tako malo moraš pomigati, ampak vsekakor skrbimo za to, no, konc koncev smo se tudi punce dobivale redno na vajah, zaradi tega, da smo rekle, ko bo se vse sprostilo, bomo imeli v nizkem štartu in pripravljene za na oder. In v formi, ne? Tako. Miran, leto minilo v glasbenem duhu, bolj se umirjeno, tako kot Alenkino? Isto, veliko krat se slišva. A kaj špilaš? Ne, jaz tudi ne. No, lepo, da me ne varaš, v tem smislu. Ste špilala kaj preko teh novodobnih orodjih, Zoom in Teams in podobne, a lahko glasbenik sploh nekako se sinhronizira takole nadaljavo? Malo težje, ampak sem to boljš kot nič. Ja, točno res, ja. Tudi kole priti je lušten, ne, absolutno, na radio, zdaj bomo tudi video, ne, prenos ali kako. Tako je, tako. Drugač pa za te novodobne, jaz še vedno imam najraje pristen stik in tist, uživo, da je uživo, uživo, ne, nisem preveč, ampak najbrž to tudi pripisujem lahko letom. Ja, z leti se vse zgodi, ne. Kar se tiče tehnologije, tudi ta napreduje, danes mi seveda z vama na naših frekvencah, tudi preko video prenosa na Facebooku in pa spletni strani, tako da vnovič lepo vabljeni. Alenka, Miran, prva bo katera, ki jo bosta servirala za dobro jutro? Ja, prva je moja prva tudi in je tudi prva za to, tudi najina pravzaprav skupna, zaradi tega, ker pesem tvoja je Miran me spremljal že ob mojem začetku. Moj prvi nastop v živo, ki sem ga imela skupaj s pevsko šolo v Viteški dvorani, v Križankah, takrat je bil Miran v bendu in on je začel in on nadaljuje to. In mislim, da bova tudi končala skupaj. Potem pa izvolita. Hvala. Hvala.
rojiva ta. Ukradi zvezdo in odpri mi dlan. S prstom se dotikaš poti, ki rišem jo. So oblaki v vetru, tvoja, kot tiste ptice v letu, von svežine si vaš kot zaklad. Dih topline nosiš sebi, radi poljub zavisti, moc gelenja vnašaš mi v telo. A pot, ki rišem jo, tvoje telo sjajna smeha, solze griha, senca radosti. Poglej, kako se roji vadan, ukradi zvezdo in odprimi dlan. S prstom poti, ki rišem jo, je tvoje telo. Sjajna smeha, solze griha, senca radosti, je tvoje telo. Noc poznanja, verovanja, praznini še živi. Ker sem tvoja. Tako torej Alenka Godec in pa Miran Jovan. Oh, zdaj sta me pa kar malce pobožala. Hvala. Za dobro jutro v našem sredinem jutru. Čas je končno tudi prišel zate, da si naša gostja. Jutra ob kavi so še lepšo ob kitari. Igraš kitaro? Naučila sem se par akordov na ukulele kitarco, ker se je moj mož zdaj posvetil malo kitaram in sem jo me nekako prepričal, da jo le vzamem v roke in celo kakšen Let it be, sem, ampak to je samo za domačo uporabo. Samo, ne bom rekla ravno za podtuš, ne, ampak... Pa tudi za tukaj le ni, tako da ti sostane. Ne, za podtuš je nemogoče, rajš ne. Sem že hotela reči, če si pripravila kakšno presenečenje za nas danes, ne, recimo, tale bi bila pa... Tale bi bila, povsem... ampak ne vem, če ne bi Miran ušel iz studija. Mislim, ko je rekla Let it be, to je kulten komad. Kulten, ja, res. Sprejeto, ne. S klavirjem, ne. Tudi. Zanimivo si izbrala komad. Ja, ta je bila taka lahki akordi, so nekako bili, nekako sem tele prstke lahko tam naštimala. No, pa še kakšno, velike pol ugotoviš, da je pesmi, ki spadajo v eno skupino, kjer se pojavljajo eni in isti akordi, tako da samo malo so drugače obrneni in postopek je drugačen. Ampak ja,
ne vem, če se bom kaj dlje od tega spustila, ampak za doma, za lušten se med, pa malo vse en kravžljat možgančke. Kravžljat možgančke, kako pa družinski člani potem na to reagirajo? Jo, ponovat to kar dopoldne delam, ko sem bolj sama doma, samo s kuški, une dve sta pa že kar navajene, tako da se mi zdi, da jih celo malo spava. Perfektno. Miran, kitara, da ali ne? Da. Tudi ukulele? Ne, ukulele pa Alenkina strast. Ja, ker so sam že te strune. To je moja strast, ja. Ne, drugače pa Miran tudi trobentač. Ja. Pravzaprav profesor trobente, ne? Klavir je pa moja ljubezen. Tako da na klavirju samouk? V bistvu ne samouk, ampak ne tako izobražen, kot se sliši. No, to si pa tako povedal, kot je res. To pa je res, res Miran lepo. Miran je krasen, ja. Kar se tiče pianistov, morajo poslušati pevke, ne? In Miran to dela zelo dobro s tem, da me doskrat tudi zapelje kam drugam, da mi da veliko krat na svet. On tudi poje zelo dober. To bomo da, slišali ja, danes, ne? Ja, jaz mislim, da se bo težko zadržal. Miran je še nesiguren. Mikrofon imam pred sabo, tako da se bom res težko zadržal. Ja, kakovost je, je res dobra, ne? Dobro se sliši ta odmeva nikjer. Počutje je dobro. Zelo lušno je, res. Malce smo bili nostalgični tudi prej. Tvoja zgodovina glasbena na slovenski sceni si res da že dolgo. Mogoče takole kakšen utrinek, kateri ti pa je najbolj pri srcu, kateri te najbolj poboža v tvoji glasbeni karieri? Jo, vseh je bilo kar nekaj, na srečo. In te štejejo, ne, in teh je bilo res zelo veliko. Res se potem, ko se ozreš nazaj in ko jih začneš, kjerih se spomnim, zdaj se jih še spomnim. Mislim, pop delavnica leta 88 je bila in ta skladba tvoja je bila v bistvu prelomnica. Potem se pa nekako ta pot, res sem bila obdana s krasnimi ljudmi, ki so me nekako tudi znali v smer, to pravo smer, čeprav se mi zdi, da sem tudi ta, sama zelo dobro vedela, kaj želim, predvsem pa kaj ne želim. Ne? Tako da se mi zdi, da mi je bila ta pot kar lepo postlana, da sem imela tudi nekaj sreče. V tistih časih je bilo vseeno tudi malo lažje, čeprav pa težje se prebiti, če nisi bil čist, mislim, če nisi imel vsaj nekega res talenta ali pa neke vizije, kaj boš delal in kaj bi rad. No. Tako da je bilo potem še kar nekaj takih stvari, nastopov, tudi zmerano smo prehodila, jaz ne vem, to bi bilo res zanimivo vedeti, koliko odrov res jih je bilo veliko. Takih in drugačnih nastopov ali pa v križenkah Herbie Hancock, to je bilo leta, ne vem, mislim, da 2000 ali pa tam nekje, ko sem res prišla na oder brez vaje, vedela sem, kjer je dve pesmi bom pela in to je bilo vse tonske, nismo mogli imeti takrat, to je bilo v okviru jazz festivala, ampak se je vse dobro išlo. Ne? Tako da vzati je bil še cel Big Band RTV Slovenija, ki so vedeli, pod kakšnimi okoliščinami sem prišla na oder, res ni bilo enostavno, ampak ja, smo prebili let, takrat se v tem ni toliko pisalo, ker so bili tudi drugi časi, ni bilo interneta in tega. Pa potem še marsik je tudi recimo priredbe slovenskih pesmi, obe plošči so najlepše pesmi že napisane, tudi pri teh je Miran sodeloval pravzaprav pri vseh teh stvarih je on res vedno prisoten in tista moja, tudi lahko rečem, trdna opora. Besedilo, pisanje pesmi? Zdaj, kar se besedil tiče, sem jih nekaj nanizala, to ja. Kar se tiče pa glasbe, pa ne, to pa prepuščam tistim, ki to znajo bolje. Vsekakor pa... In ki to znajo, tako. Vsekakor čudovit tandem doje danes v naši družbi, Alenka Godec in pa Miran Juvan. Ja, si bomo privoščili še eno, ki sta jo pripravila. Ja, kot sem prej omenila, so najlepše pesmi že napisane z druge plošče, pa je Domiceljeva Življenje je lepo. Vse čudno je, želiš si, da lahko bi
spremenil svet. Vendar potrebno ni, da si filozof. Okrog sebe se ozri z drugačnimi očmi. Življenje je lepo, če ga živiš tako, kot ponuja se samo in ne da ti ga spremeniš. Življenje je lepo, če ga živiš tako, kot ponuja se samo in ne da drugega želiš. La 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 la. Hey yeah. Ko včasih se ti zdi, da vse čudno je, želiš si, da lahko bi spremenil svet. Vendar potrebno ni, da bi bil filozof. Ne, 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 okrog sebe le poglej z drugačnimi očmi. Ker življenje je lepo, če ga živiš tako, kot ponuja se samo in ne da ti ga spremeniš. Življenje je lepo, če ga živiš tako, kot ponuja se samo in ne da drugega želiš. In ne da ti ga spremeniš. Življenje je lepo, življenje je lepo, tako, kot ponuja se samo in ne da drugega želiš. Tako, kot ponuja se samo in ne da ti ga spremeniš. Malce smo pokukali olimpijske igre, povejta, kako sta kaj s športom in spremljanjem. Ali pa tako bom rekla, kako sta s športom, z ukvarjanjem, z zdravim načinom življenja, telovadba na vse skupaj. Alenka že kaže s prstom. Ja, Miran me tu premaguje. No, mislim, jaz od športa imam nares prehode z mojimi kužki, tako da, ja, mogla bi malo več, no, ampak mogoče tudi to v tem letu pride, ne, ker me Miran zelo me celo pot mi je govoril, kaj vse on dela in mogoče me je malo navdušil. Rad plavam, na stare leta sem plavanje z ljubo, naučil sem se pravilno plavati, to je bila moja večna želja. Najlepše, ko te nič ne boli. Ko greš v bazen, lahko delaš samo z matrem, se nič te ne boli. To je najboljše to. Drugač pa rad hodim, kolesarem. Ja, Miran je kar priden, Miran se je. Zadnja leta, sem bil pa prej manj, no. No ja, dobro. Moram nadoknati. Nikoli ni prepozno. Ampak plavanje, na kaj mora biti recimo človek pozoren, ne? Vseeno imaš občutek, da lebdiš, da te nič ne boli, ne? Ampak ni. Čisto tako. Vsaj, kar se pitja tiče, recimo, ne, to ne smemo pozabiti. Ne. Ko plavamo, je treba tudi veliko tekočine zaužiti. Tako je pa dihanje zelo pomembno, tako kot pri našem poklicu, ko poješ. A ne. Pa da si sprošen.
Sproščen pa takrat, ko malo obvladaš. Stvari so vse zelo podobne. Pa se kapaciteta pljuč izboljša, če človek začne plavati? Verjetno, da se. Moja kar dobra že odprej, glede na to, da poučujem trobila, imam to, kar bom rekel, urejeno. Olimpijske igre? Smo tam z enim očesom, ušesom? Ja, mislim, jaz podpiram vse naše, seveda in navijam in vsi smo veseli, ko dobivajo kolajne. Tudi vem, da jih je do zdaj pet, ne? Upam, da imam zdaj tako, to prav. Tako, odličnih pet pa upamo, ja, pa upamo, da se danes ne bo ustavilo. Takole malce pa poglejmo tudi mi, ki smo, bom takole pogledala, Ana Bucik, trenutno deveta in čakamo, oziroma niti več ne čakamo. Čez nekaj sekund bom točno pogledala, kako in kaj. In če smo ravno pri športu, Alenka, ne vem, če si seznanjena, ampak kar malce smo tudi športno v sredinih jutrih. Ne? Sedaj je odvisno, pač disciplina, ki je bila izbrana, je malce posebna. Ne? Ja, kaj moram laufati okoli? Ni samo športna, sem že hotela reči, ali prižgem televizijo, pa mogoče malce komentiraš alpsko smučanje in slalomistke, ali pa bi raje izbrala to, kar so izbrali tisti, ki so že tamle. Mislim, ne eno, ne drugo, si glih ne želim, ne. Ampak najbrž bo manj škode, če grem ti slepik. Če seveda ne bo tam v bližini nekdo stal. Potem pa, Alenka, prosim. To sploh ne vem, kdaj sem bila, A tri imam. Tako, tri modre. Sedaj pa je tukaj rdeča črta. Sedaj pa poglejmo. A lahko jaz podložim malo komične glasbe? Prosim. Čakaj, nekaj to bolj nisi komično, zdaj ne vem. O. No ja. Opala. Sumira, da sploh ne bi se dela. Saj kronična. Pet, odlično pet. Enica in pa vidim prav šestico. Ampak izmed pa ni slab, Alenka. Jaz sem mislila, da sploh ne bom tega le zadela, ker nisem... Ona ima ta mikrofonski komod. Ja, pa čeprav mikrofonov ne mečem nakolj, boh ne dej. Ampak res, če nikoli tega ne igraš, niti ne veš točno, ampak vidim, mislim, zame je to velik uspeh, da sem vse tri zadela sploh gor. Če sem pravilno seštela, ne, kaj ti tudi pri meni je tako, ne, ampak vidim, da so vse tam tiste polne, 1, 5 plus 6, pri matematiki pa priznam... Mi tudi ni šlo najbolje, ampak bom kar pustila notri, pa bodo potem še kolegi. Ne, oni računajo. Tako da, ja, je kar spodbudno. Ne? Boljš, da sem to, kar komentirala. Ne? Mogoče ja, mogoče pa tudi ne, ko je Miran takole podlagal. Ne? Kako je recimo za glasbenika, če ga kdaj vrže, kaj iztira recimo? Ne? Kakšna situacija, bodi si na odru, pade kakšna luč, kakšen reflektor. Ja, to glih ne, se ne spomnim, da bi kaj bilo, sem pa je že imela take in drugačne blackoute. To pomeni kaj? To pomeni, da enkrat sva bila na enemu nastopu z Miranom, ko sem pela pesem, pač igrala svoja Life is a Cabaret in pesem, ki sem jo do takrat zapela že ne vem kolikrat, ampak jaz ko so do določenega dela prišla, ne vem kjer, ki je sestavljen iz tokih, da še zdaj ne bi najbrž vedla, Miran je seveda znal komad, jaz sem se pa tam ustavila, pa nisem šla naprej, pa je pol že on še enkrat nazaj, on zelo, kar pomeni, da me zelo dobro posluša in spremlja, ampak ko sva do iste točke prišla, spet nisem vedela, kako naprej, sploh ne vem, kako sva takrat končala, to mi ni jasno. Malj del je bilo. Malj daljša pesem je bila, je pa res, najbolj pomembno je, da se tako ne ustavaš, čist, kot da najbrž je Miran kaj naprej igral, ampak vse sorte se je že zgodilo, tudi kakšen, pač besedila so par meni tak, jaz imam takole za vsak slučaj, zdaj pa sploh vedno na strani nekjega. Spomini na koncerte so zagotovo izjemno lepi. Križanke imam občutek, da so ti posebej še tako zelo pri srcu, ne? Ja, od prizorišč slovenskih, recimo. Križanke po mojem imamo vsi zelo radi, no, ker je to res eno tako lepo prizorišče, sploh, če se tam dogaja poleti, ne, ko je če je lepo vreme, celo pod milim nebom, ne, ampak moj spomin pa seveda do recimo
mojega prvega samostojnega koncerta, ki je bil septembra leta 2009, ravno po izidu so najlepše pesmi že napisane, je bil nekaj posebnega, čeprav sem takrat, do takrat križanke že velikokrat stestirala in pela in na poletni noči, kakšni koncerti, katerikoli ali bila kot gostja, ampak ko imaš pa sam svoj koncert, sem rekla, no, takrat sem vem, da sem rekla, vse sorte sem že doživela, zdaj sem pa tudi samostojne križanke in to razprodane, sem rekla, tudi če sem kol več ne zgodi, enkrat se pa je in to je to. Ja, to so res lepi spomini, ta plošča prva, so najlepše pesmi, že napisana je bila res, res velik, velik hit, ki je, ne vem, če je ravno založbo presenet tu uspeh, mene pa vsekakor je. Vem, da glasbeniki zelo radi prihajajo v Maribor. Mislim, da pri vama ni nobena razlika, ne? Tudi len sem hotla omeniti, tam na Jurčkovem odru sva pa zmeranom tudi kar nekajkrat nastopla, tudi na, na ta velikem odru, tudi na zadnje smo, mi dva sodelujeva tudi v eni krasni predstavi Nune v akciji in smo tudi v Narodnem domu kar nekaj predstav oddelali, tako da tudi, tudi takih, kjer so ljudje že mogli z maskam sedeti, ne, ampak ja, tukaj je pač publika ima rada muziko, publika ima rada srčne. Sproščeni so, sproščeni ste, ali jaz se kar že malo štejem, zahvam, zato, ker res v Maribor se pa manj, da res vsi glasbeniki radi vračamo. Prej smo se pogovarjali o pisanju tekstov, besedil. Ja. Takole ponavadi, Kristjan, ki je tukaj vsako sredo danes z rahlo izjemo, pa moram priznati, da sem mu zato hvaležna. Ne? No, super. Tudi mi, zelo vesela. Ampak zagotovo bo kmalu spet z nami. Ponavadi, kakšen izziv takole nastavi, ne, našim jutranjim gostom. Ker smo le uživo s koncertom, pa bi mogoče spesnila kakšno tudi vidva danes. Na temo kave. Meni osebno kot kofetarici. Pa vidva sva tudi kofetarja. Ja, nekaj je, mislim, jaz sem par besed tlele napisala. Miran je pa seveda to uglasbil in zdaj, ker to ni nekaj daljšega, zdaj računava, da bova to naprej prodala za kakšno reklamo, za kakšno dobro kavo, ki jo tudi res rada pijeva. Ko potem da, bomo mi to po 9 uri, po 8 uri, pardon, slišali? A ne še zdaj? Bi že zdaj. Ne, me, kadar boš rekla, Helena. Mira sva tvoja. Tako, tako še eno kitico napišem. To je bilo ravno to, kar sem hotela v tem trenutku reči. A ja, ja, jaz sem malo prehtela v bistvu. Nič hudega, nič hudega. Nič hudega, v vsakem primeru je mogoče sedaj le možnost, da na kratko še o tem, kaj te čaka v letošnjem letu. Ja, v bistvu založba Dallas, mi smo izdali pač dve plošči, so najlepše pesmi že napisane in njihova želja in pobuda je spet prišla, da bi naredili vseeno tretje Grado, da bi naredili še tretji del, tako da sva z Janjem Hacetom že staknila glave, že veliko stvari je narejenih, pripravljenih, tako da to. Dinamitke smo nedavno nazaj posnele novo pesem, tako da upajmo, da bo tudi kmalu nared in bo prišla tudi na vaše radijske valove. Ko da nekaj je, zmerano upava, da bova kakšne odre skupaj prehodila, če ne prej pa pomlad, polet, ne? Tako da, ma ja, mislim, da bo letošnje leto, vsaj verjamem, da bo bolj pestro, da bo bolj polno glasbe, prireditev, kulture, tako da tega si vsi želimo. No pa dajmo na pot še eno skladbo, ki ste jo izbrala za danes. Res je. Prišel si v moje življenje in na glavo mi obrnil moj svet. Brez vročih obljub, brez sladkih besed si popeljal me do zvest.
sva si delila, drug od drugem vedela sva vse. Polepšaš mi vsak dan, ko nežno šepetaš, da me noro rad imaš. Poglej me v oči, njih ni skrbi, ni me strah, kaj jutri bo. A naj pada dež, ali si je sonce, s teboj mi je, s teboj mi je lepo. Si popeljal me do zvest. Iste želje sva si delila, drug od drugem vedela sva vse. Polepšaš mi vsak dan, ko nežno šepetaš, da me noro rad imaš. Poglej me v oči, v njih ni laži, ni me strah, kaj jutri bo. Naj pada dež, ali si je sonce, s teboj mi je lepo. Poglej me v oči, v njih ni laži, ni me strah, kaj jutri bo. Naj pada dež, ali si je sonce, s teboj mi je, s teboj mi je. Takole, Alenka Godec, Miran Juvan v naši družbi. Ponovno, sedaj pa ne bom rekla, da je čas za tretji polčas, ampak čas je za zadnjo tretjino, ne? Da pridemo v cilj. Uspešno, Kristjan vam je že dal eno nalogo. Sta kaj spremenila, dodala? Ja, mislim, jaz sem, pač sem rekla, ok, bom jaz probala besede natrosati, kakorkoli mi bo pač šlo, kavo imam rada, tako da nekaj. Jaz sem nekaj Miran, ti si specialist za viže, ti boš pa to v glasbo, no potem sem prišla, potem sva to pač malo povadla, ne, in sva nekaj celo tekst malo še nekaj bo treba dodati, pa tako in zdaj rato in tako. Če sem jaz prav razumel vprašanje, če sta kaj dodala, spremenila, kako, je bilo toliko dobro, da nisva edino, jaz sem dodal en rogliček čez. No, to ja, ampak dodala sva tukaj zadnji del, sva par besed dodala, no. Sem že upala, iz osnove, tiste. Da boste rekla, sva še par back vokalov našla tule po naši hiši. Ja, no. Če bi pa to prej vedla, ne, da lahko si priločva to, ne, pa bi, ne. Smo kar muzikališno, to bo zagotovo še kakšen naš naslednji sogovornik povedal. Ja, nič, Alenka, Miran, bosta za našo kompilacijo, kaj ti predlog bi bil, ne, da bi praktično od vsakega gosta, ki je bil v našem sredinem jutru ob kavi in kitari, pa mogoče spravili kaj. Pa bova mogla pa medva podaljša. To pa pa potem volume 2. No, to bo pa potem. No, da vidva zdaj, kva sva ustvarila. Izvolita. Da vidimo vsi skupaj, slišimo. Ko po kavi zadiši,
se mi nikamor ne mudi, mi paše solo ali v družbi, doma ali v službi. Najslajša pa je tista, ki skuhaš mi jo ti. In sedaj že vidim, kako nam bodo na vrata potrkali pražarji, proizvajalci. Dobro jutro še, Luka Straka. Dobro jutro. Dobro jutro. Takole, naše glasbeno uredništvo. Luka, tole pa je poklon, ha, ti kot glasbenik. Ja, res je. Je sploh tista harmonija lepa na zaključku, ne, je presenetila že Alenko. Seveda, to je nov zmisel. Tako, preden smo šli v eter, smo se ravno z Mirjano pogovarjali, ne, da je vsak ton pravilen, če je postavljen v pravilni kontekst. Ne. Pravilne so pa tudi, ali pa prave so pa tudi prava, so pa tudi sodelovanja, ne, med glasbeniki in med pevci. In brez teh sodelovanj ne bi bilo, ne, nič v bistvu. Ne. Najina naveza še posebej dolgo traja in to je ena taka vzajemnost, medsebojna spodbuda, navdih, izmenjava mnen, Miran, ki je še dlje časa, še pred mano, mnogo pred mano začel, ima še toliko več izkušenj in predvsem je všeč, ker zna povedati, zna tudi biti kritičen, zato je vsaka njegova pohvala še toliko več vredna in danes sem ženo dobila. Ja, niso pa vsi te pravi, ne? Včasih se ne poklapa, ne, kot radi rečemo po domače, ne? Z leti vedno bolj to opaziš, čeprav jaz se mi zdi, da sem kar ver... Mislim, pač imela sem tudi srečo, no, da so me obdali taki ljudje, kot so me že na začetku in med njimi je bil tudi Miran. Drugače pa pol skozi leta se mi zdi, da še hitreje začutiš, kateri je tisti ta pravi, kateri pa morda ne. Pa nič narobe, pač ljudje smo vsi različni, nekateri se bolje ujamemo, nekateri se ne. In to je to, to je življenje. Ne, Miran? Tako. Eno takšno lepo sodelovanje se je spletlo tudi med tabo in med Janijem Hacetom, ne? Eden vodilnih slovenskih producentov, aranžerjev popularne glasbe, seveda tudi basistom, ne, ki ga poznamo iz tako rekoč vsakih druge pesmi. Ne. Ja. Pripravljate že tretjo ploščo najlepših pesmi? Res je. Prišlo je povabilo, zopet pobuda za ložbe Dallas. Medva sva seveda bila tega vesela, ker sva se že pred temi obemi ploščami sva sodelovala, sva se dobro ujela, ampak tukaj pa res to bilo malo bolj intenzivno in Jani je res en krasen glasbenik, zelo širok. In moram reči, da so vsakič, ko takole, ko začneva delati, se veselim, kakšno priredbo, kakšen bo njegov prvi osnutek. In do zdaj me res ni razočaral, tako da nekako, tudi seveda se skozi leta spoznaš, ne, veš, kaj ti všeč, kako deluješ, kaj ti bolj paše, ustreza tudi na vokal in tako. In moram reči, da tukaj sva se tudi z njim res zelo, zelo dobro ujela in se že zelo veselim sodelovanja. Ustvarjanje prired pa ni vedno najbolj hvaležna, ne? Ne. Hvaležna delo. Ne? Ne. Najbolj hvaležno je bilo ustvarjanje prvih prired, zaradi tega, ker je takrat bila to ena taka, ne bom rekla noviteta, ker to je običajno. Jaz sem tudi prej pela cel kup enih teh zim zelenih melodij, ampak pri nas, da se je res tako vse pokloplo, res je bil vložek za ložbe zelo velik. Res se je delalo v živo. To so glasbeniki bili odlični zraven. Eden je tukaj, seveda, na moji levi, prisoten, kjerkoli že. In res je bil vložek velik, ta odgovornost konc koncev in spoštovanje do originalov, ampak pač mi smo to naredili malce drugače, tukaj je bil Jani, seveda, gonilna sila. In prva plošča je naletela, res to je bilo res prodajna uspešnica, najbolj prodajen album, se mi zdi kar leto, če ne celo dve, od slovenskih, mislim. Potem je prišla druga plošča, ki je bila prav tako uspešna, ampak potem pa že ljudje pozabijo, kaj si vse pred tem naredil in te začnejo, a ta pa sam priredbe dela. Ni to tako. V bistvu za mene, ki ne pišem pesmi, ki ne skladam pesmi, besedila ja, ampak pišem jih pa ne,
je pravzaprav lahko rečem vseeno, kakšno pesem dobim, oziroma a je to bila že enkrat posneta pesem ali je to sveža pesem zame. Zame je vsaka sveža, ker jo bom na novo naredila in jo tudi tako jemljem. In moram reči, da tukaj ne delam razlike. In zato jaz morda z tega mojega zornega kota to vidim drugače. Ne? Originali bojo vedno ostali originali. Če pa pogledamo za nazaj te priredbe, ki smo jih mi naredili, veliko od teh je na novo oživelo nekatere pesmi. Vsak je sam, ki je prva šla v eter, je bila, meni je sam Dušan Velkavrh, ki je od tistega, iz tistega zlatega obdobja bil že za časa življenja njegovega moja številka ena in sem mu to tudi imela priložnost velikrat povedati. On je sam takrat rekel celo, tako, da je bil vsak je sam celo večji hit, kot je bil v tistem času, ko so ga naredili s Hazardi, seveda. Ampak to je bil zame seveda zelo velika pohvala in poklon in to je tisto, kar šteje konc koncev. Tisti, ki pa bojo vedno malo nezadovoljni, pa dvomam, da tudi prej poznajo kakšno pesem mojo avtorsko, ki se jih je pa res tudi zelo, zelo veliko nabralo. Je pa res, tisto, kar je bolj uspešno, tisto pol seveda ljudje večkrat slišijo in to je potem nekako, same priredbe, ne? Pa ni tako. Tudi same priredbe so zahtevno delo in ni nujno, da uspejo. Seveda, ja. Drugače pa tudi, Luka, pri nas ob sredah slišimo, ne, kako vse skladbe, tudi če niso priredbe, ne, v bistvu zazvenijo v etru povsem drugače. Tako, ja. Malinko smo omejeni, ne, z prostorom, ne, kauč, je to bolj trosed, pa klavir še damo zraven, ne, ampak zdaj... Spate, eno bi bilo. Celega benda res ne spravimo vse not, ne, zato je pač vse malo bolj intimno, malo, ne, tudi priredb se dogajajo. Točno tako in medve ima vas sploh rada, medva sva tudi zelo, zelo veliko krat nastopala in nastopava v duetu. In v bistvu imava takrat oba največ prostora, no, se mi zdi, tako da uživava v bistvu v teh intimnih trenutkih. In ja, poglej me oči, ups, prosti, recimo, ko sva prej izvedla, je tudi to je ena iz Eme, ki jo je Leš Klinar spisal, je v originalu povsem drugačna. Meni ta zdaj priredba, ki jo imamo, ko smo jo pač naredili, je krasna. Drugače pa sodelovanje tudi z Alešem Klinarjem in pa z Anjo Rupele, recimo, skladba, ki si jo pravkar omenila, ne, ni edina, ne, pri kateri ste sodelovali. To je tudi eno bolj uspešnih obdobij na moji glasbeni poti. Če verjamaš ali ne, smo štartali leta 2001, se mi zdi. Jaz to za letnice pa nisem preveč. In potem se je zgodil kar veliko, tudi festivalov in tudi zmag, tako da Poglej me oči je bila kar uspešna na tisti EMI 2003, še vedno jo ljudje radi slišijo, jaz jo pa tudi rada pojem, no? Tako da smo ustvarjali kar precej lepih melodij in tudi eno izmed mojih lepših obdobij. No? Takole, rečemo Valentinovo, malce uvoženo, bolje, da bi praznovali ženitev ptičkov, ne? Ja, potem Gregorjevo, okay. Meseca marca, ampak vseeno o ljubezni bo naslednja, če se ne motim. Res je, in tudi ta je festivalska, to je zadnji moj festival Melodije more in sonca 2014 in tudi ta je iz te serije Klinar, Rupel, Godec. Ti edini me poznaš, v tebi vidim
svoj obraz, brez besed poveš mi, da me rad imaš. Vse je ljubezen. Še vem, kot včeraj je bilo, pogled, ki razjasnil je nebo. Dotik, ki me do srca je žgal, tvoj von na koži je ostal. Nisem več verjela, da lahko se mi zgodi, da nekdo spet srečo v meni prebudi. Vse je, vse je ljubezen, vse, vse, vse. Vidim svoj obraz, brez besed poveš mi, da me rad imaš. Vse je ljubezen, če se jutri svet podre in oblak ne bo zastre, kot divja nevihta, varen si pristan. Vse je ljubezen, ti edini me poznaš, v tebi vidim vidim svoj obraz, brez besed poveš mi, da me rad imaš. Vse je ljubezen. Čudovito. Oh. Ta ljubezen. Sedaj sem pomislila točno na tisto, kako pogrešamo odre in kako pogrešamo koncerte. Ja, zelo. Se strinjam. Nimamo kaj dodati, kot to, da ja, komaj čakamo. Da komaj čakamo in da bo kmalo. In Alenka... Čeprav je tole zelo, zelo lepo. Pa še. Hvala. Ja, ampak čakamo pa vsi, se mi zdi, ne, da bomo to ljubezen, ki jo dajamo v glasbo, delili tudi v živo drugim. Ne? Ker to je osnovni namen kulture, umetnosti, točno glasbenega ustvarjanja. In zanimivo, da Alenka, do včeraj sploh nisem razmišljala v tej smeri, ampak pišeš se godec, zagodla si nam danes v pozitivnem glasbenem smislu, ne v tistem, ne, ti. Tako, Tako da res... Prav priimek, ne. Si kdaj raziskovala kakšno družinsko drevo? Ne, ne, so nam sicer vse sorte pripovedovali, s ki izhajamo, menda da iz Francije, to ne vem zdaj, a je to res ali ne. Nekdo se je tega bolj lotil, ampak sicer pa ja, moram reči, da pravzaprav so geni podedvani. Moj oče je bil glasbenik in to kar tak multiglasbenik, takrat se pač preživljal, da je igral v tujini, kar je bil tudi, tudi miren, pozna, kar lep, ampak naporen, naporen posel. Njegova mama, no, to je, kar je pa še posebej, ne, če sem to sploh kdaj povedala, pač moja stara mama je pa pela na koru, mislim, v cerkvi, je pela in vem, da je v tistem času, takrat to pač ni šlo tako hitro kot zdaj, ko te povabijo, pa greš v tujino, ne, če si pač tak talent, ampak manj, da bi lahko šla v Italijo, pet, so jo vabili, ampak seveda, takrat so bili drugi časi, ona je takrat imela otroke, pet otrok in je seveda ostala v Škocjanu pri Novem mestu. Tako. Pa vsem druge skrbi, ja, Dolenjska, tudi zibovka, ne, slovenske glasbe, na katero si zagotovo zelo ponosna, ne? Ja, jaz sem, pravim, da sem Ljubljančanka z dolenjskimi koreninami, ne, tako da, če snemamo slučajno tam na tistem koncu, kjer imajo tudi krasen studio, ne rabim prav dolgo, ne potrebujem prav dolgo, da začnem kar precej zavijati, no, tako da...
Ja, koreninam ne gre oporekati. Ne. Ja, predno te prepustim Luki, ne? Tudi Luka, ti še boš potem spregovoril z Alenko in pa z Miranom. Še eno takole za konec. Za konec, ja. Začeli smo z akordi, ne? Končali bomo z akordi. In o akordih bomo še spregovorili v oddaji Glasbeni radiogram soboto. Rada bi sam povedala, da ta akordi v Čehi nastala v moji 30. obletnici leta 2018, Jani Hace jo je spesnil. Zbrala sva jo pa zato za zadnjo, ker je Rok Vilčnik res naredil super besedilo. Kaj poreči, naslednje minute so ponovno vajne. Izvolite. Hvala. Narisal jih je tvoj smeh, po dolgem času sanjam spet o tih čudežnih stvarih. Naj bo sever ali jug, naj trpi nekdo drug, jaz bom pustila vse za seboj, ta ples bo le moj in tvoj. Ljubezen vidi klet, kot prelepi modri svet in ti rožice sadi, tudi tam, kjer sploh sonca ni. Ker ljubezen vidi vse, lepše kot v resnici je in želiš, da vsak od nas občuduje to. Zamenjam strani za nekaj drobnih nežnosti in upam, da mogoče se bo tokrat vse išlo. Jih slišim in mi gre na smeh. Najlepša muzika na svetu je ta, ki jo srce igra. Ker ljubezen vidi klet, kot prelepi modri svet in ti rožice sadi, ker sploh sonca ni. Ker ljubezen vidi vse, lepše kot v resnici je in želiš, da je tako, vsak od nas občuduje to. Ker ljubezen vidi vse, lepše kot v resnici je in želiš, da je tako, vsak od nas občuduje to. Čudovito, Alenka Godec. Miran, Juvan, hvala lepa, res iskren poklon z moje strani, tako da eno čudovito jutro, tega bom pa shranila še v svoj arhiv z največjim veseljem. Najlepša hvala za povabilo in za res prijetno preživeto jutro. Tako, jutra ob kavi so še lepša ob kitari, danes ob klavirju. Z nami sta bila izjemna Alenka Godec in Miran Juvan. Dobro jutro. Radio Maribor.